V tokratni oddaji Veseli muzikant se bomo družili s člani ansambla Unikat. Vi pa glasujte za vašega favorita. Ansambli meseca aprila so ansambl Robr, ansambl Tomaža Rota, ansambl Obensan in ansambl Glas. Naj živi vesela družba, glasba naj odpre srci. Lenže smeje deklica se lušna, komaj čaka, da spet plesat gre. Misel na tiste dni, v očih mi zvizde prebudi. Moja domača vas ob njej pa polje mi zori. Pa sem si do Francije, pa bil za ljubljenje. Brka mlada moška, unila je srdi. Najljepša si med rožami bila. Izmed vseh, ki boste oddali svoj glas, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Se vidimo v soboto ob 20. uri.